paci so del športa, ne, v kolesarstvu in v življenju. Ne. To se pravi, a sreča je to, ne, da je bil, da je brez poškodb. Ne, velik del, bo rekel, tega paca je prinesla čelada, kolo. Ne. Tudi spretnost Mateja, ne, ki je res spreten na kolesu, je posledica tega, da nima nobene poškodbe. Ne. Žal nam je seveda, da ga ni več na dirki, ker je bil odlično pripravljen. Ampak pač tako je. Ne. Tega ne moramo nikoli več spremeniti, ne, in moramo gledati naprej. Absolutno. Ne. Tukaj bom rekel, en primer je tudi Primož Roglič. Ne. Pač jaz sem bil na začetkih, ne, njegove karijere, v bistvu sem ga jaz pripeljal v Adria Mobil takrat. On je praktično vsako drugo, tretjo dirko bil na tleh. Ne. Prav smiril se mi je včasih, ampak on je imel isto železno voljo, ne, da, pač da to ga ne bo ustavilo. Ne. Je pa dejansko res, ne, da ti v letih, ko si star 12, 13, 14 let, ne, z različnimi spretnostni v klubih, ne, kjer trenerji učijo, bom rekel, te mlade fante, otroke, spretnosti, ne, da s tem ti pridobiš, kako si na kolesu, ne, in potem lahko tudi recimo doskrat vklopijo recimo kakšno akrobatiko v trening kolesarstva, da ko že padeš, da znaš pravilno past, ne, ker to je tudi zelo pomembno. Ne. In potem tukaj omejiš, bom rekel, te poškodbe res na minimum. Ne. Matej je predviden za Tour de France, mislim, da to ni ogroženo. Verjetno ga bomo zdaj, bom rekel, poslali verjetno na neko drugo dirko. Lahko se zgodi tudi, da bo na dirki po Sloveniji. Ampak zmeraj je en pokazatelj v Matejevi karieri, da vedno, kadar je doživel padec v spomladanskem delu sezone, je potem v nadaljevanju zmagal nekaj velikih dirk. Ne. Bom rekel, kolesari se ločijo, ne, po moči, pa tudi po inteligenci, ne, razmišljanja, taktike. Ne, in če glih tukaj recimo vzamemo Mateja, ne, in recimo tudi Tadej Pogačar, ona dva sta izredno inteligentna kolesarja, predvidita situacije. Ne, in to je najbolj, bom rekel, pomembno, ne, v kolesarskem športu. Da ti predvideš, kaj se bo zgodilo čez 10, 15, 20 km, prešparaš kakšen vat, kakšen atom moči, ne, za tisti odločilen, bom rekel, pobeg. Ne. Jaz poznam ogromno kolesarjev, ki imajo vrhunske teste, ki so narejeni na fakultetah ali univerzah, ne, in potem dejansko to ne znajo prenesti v cesto. Ne. Vsa ta tehnologija, ne, je pripeljala nas do popolnosti praktično. Ne. Če gledamo recimo pozicije na vozni načas, ne, so prav to vse testiranje v vetrovnikih, kako se kolo obnaša, kako se čelada obnaša, kakšne materiale za drese uporabljamo. Ne. Recimo prehrana, vsaka ekipa ima 2 ali 3 nutricioniste. Recimo. Mi smo ena redkih ekip, ki ima kitchen track. Ne. Praktično naši kolesari nikoli ne pridejo v stik z restauracijo na dirkah ali z ljudmi, ki delajo v restauracijah. Ne. To se pravi, mi pripeljamo našo restauracijo, našo kuhno, naš prostor za jest na vsako dirko. Ne. To je 17 metrov dolg kamion z 2 kuharjema, šoferjem noter. Ne. To se pravi, te malenkosti so res šle tako v detajle, ne, da si to sploh ne znajo normalni ljudje predstavljati. Ne. Po vsaki dirki najbolj pomembna naloga coacha, trenerja je, da takoj po dirki pobere računalnike. Ne. In recimo po ure imamo mi dejansko, točno vemo, koliko energije je vsak kolesar porabil. Se pravi, iz tega nutricionisti naredijo večerjo, kuhari jo skuhajo, ne, in vsa ta hrana je zvagana. In tudi, bom rekel, fantje vejo, ne, oni so plačeni za to, ne, njihove pogodbe so odvisne od teh. Ne. To se pravi, kakršnekoli rezultate imaš, ne, a taka bo tvoja pogodba. Ne. Vsaka ekipa, no, vsak opremljevalec koles, čelad, dresov, ne, vsi ti ljudje delajo, probe pride čim bliže perfekcionizmu. Ne. Se pravi, verige se mažijo s posebnimi olji, uporabljamo keramične ležaje, se pravi, proizvajalec gum
uporablja posebna karbonska vlakna, da so hitrejša, da ne moreš predrti gume, recimo. Ne. Se pravi, vsega tega pred 10 ali pa 15 leti ni bilo. Ne. Takrat so bili mogoče neki drugi časi, ne, ki so bili tisti rezultati boljši zaradi drugih stvari, ne. Ampak zdaj je pa vse šlo, ne, v to, bom rekel, tehnologijo. Ne. In, tudi, recimo, pogledajte, vsi kolesari so povezani z avtomobili, športnimi direktori z radi. No. Mi smo ena prvih ekip, ki je začela pogovore snemati, da lahko nazaj zavrtimo, pa vidimo, kje smo naredili, recimo, napake. Ne. Potem smo mogoče ena izmed dveh ali pa treh ekip, ki imamo doma nekoga, ki gleda televizijo, ne, ker včasih se zgodi, da v Alpah ni signala, ne, in športni direktor ne mora priti v stik s kolesarjem. Ne, da imamo človeka, ki doma gleda etape, čeprav je 40 sekund zamika na televiziji, ampak je še zmeraj hitrejša, kot da avtomobil ne ve, kaj se je zgodilo. Ko včasih ne veš 3, 4, 5 minut, ne, recimo, ali pa avtomobili so zaradi pacov ali podobnih stvari, recimo, ne vem, 5, 6 km odzadje. Ne. Se pravi, imamo človeka, ki doma sedi, ne, in je samo zato plačen, da doma v dnevni sobi gleda dirko in je v stiku s športnimi direktori. Ne. Se pravi, to so stvari, ki ti naredijo rezultate. Ne. Na Tour de France te je 11 tisoč policistov dela, recimo, ne, samo varuje dirko. Ne. Mislim, to je tisoče ljudi, ne, ki se vsak dan premika, ne, iz kraja v kraj. To so posebne ekipe, ki postavljajo štart, ki postavljajo cilj, posebne ekipe za marketing. Ne. To je, mislim, en Tour de France, to ni, zdaj smo končali, ne, in bomo imeli 2 meseca pauze. Ne. Se pravi, letos se dela za 2023, ne? Sprav ne za 2022. 2022 dirka je praktično že narejena, ne? Mogoče par detaljev, ne? Ampak to je to. Ne? Tour de France je od teh, da bom rekel, polovico vseh dirk. Ne? Ja, to se pravi, mi delamo report z podjetjem Nielsen, ne? Medijski report. In recimo medijska vrednost naše ekipe v letu 2019 je bila, mislim, da je 150 milijonov evrov. Ne? Z vložkom od 20 milijonov, kakor je naš budžet, recimo. Ne. Več kot polovica od vsega odtehta Tour de France. Ne. Ker enostavno, to je največji športni dogodek, ki se dogodi vsako leto. Ne. Večja sta samo svetovno prvenstvo v nogometu in olimpijske igre, ampak te so vsake 4 leta. Ne. In Tour de France je pač največji športni dogodek. In tudi, ko greš tam, ne, recimo, mi smo v lanskem letu, je bil naš cilj, pač, da gremo z Lando probati osvojiti podijum. Bili smo blizu, bil je četrti, ampak smo dejansko celo ekipo podredili njemu. Ne. To se pravi, enostavno ne moreš zbrati, ok, zdaj bom pa šel na skupno zmago, zraven bom pa še 3 etape zmagov, ne, razen če nisi Primož Roglič, ne, to on lahko to naredi, poveže skupaj ali pa Pogačar. S tem, da smo se letos odločili, da bomo šli v drugo smer, ne, da nam več pomeni, da recimo zmagamo 2 ali pa 3 etape, ne, pa imamo mogoče enega na 8. mestu, ne, ker 4. ali pa 8. mesto je praktično isto. Ne. Mislim, to ti nič ne prinese. Ne. Predvsem je razlika, ne, v idejah, ki jih imaš, ne, ker pač enostavno, ne, Slovenija je omejena s finančnimi sredstvi. Ne, in tukaj, tudi če imaš še tako briljantno idejo, ne, je težko dobiti denar. Ne. Drugič je, če ne poznaš pravih ljudi v Sloveniji, ga je še bistveno težje dobiti. Ne. Tretjič, vse predolgo traja. Ne, in to so bistvene razlike, ne, ki ti... Jaz dejansko, ne, jaz sem meni moto. Ne. Dreams never sleep. Ne. Ja, to se pravi, jaz tudi tisto, kar sem naredil, ne, tiste moje sanje, ki jih nisem mogel izpolniti, lahko zmeraj sam sebe popravičam, zato ker sem vse naredil, da bi jih izpolnil. Ne. In to je najbolj pomembno v življenju, ne, da če imaš idejo, ne, jo moraš riniti, jo moraš prodati. Ne, seveda, na Bližnjem vzhodu je ogromno, bom rekel,
finančnih sredstev, ne? Ampak tudi oni jih ne dajo. Ne? To se pravi, ti moraš za vsako stvar upravičiti, ne? Moraš imeti idejo pravo, kako jo pospravljeno, narediti načrt, vse. Ne? Mogoče meni malo lažje, ker imam res, bom rekel, decision maker je pač sin bohranjskega kralja, ne? Ker on lahko sam odloči, ne rab sprašovati okrog. Ne? Ampak vedno je pa to, koliko dobra je ideja. Ne? Pa tudi, bom rekel, tukaj, ko smo začeli ekipo delati, ne, je on rekel, ok, ja, koliko rabeš? Ne? In sem jaz povedal, koliko rabim. Pa pravi, ok, jaz ti dam 60%, ali lahko najdeš 40% sam? Ne? Sem rekel, ja, šeh, lahko najdem 40% sam. In sem jih najdel 40% sam. Ne? Ampak sem imel že v štartu, ne, pač 60%. Ne? In to je to. Jaz nisem rekel, ne, dajte mi 100%, drugače pa ne morem. Jaz sem bil siguren, da bom to naredil. Ne? Mi recimo 2017, v biti 2016, ko smo začeli z ekipo, januarja 2016, sem jaz imel samo 60% budžeta, pa pogodbo z Vincencom Nibalijem. Nič drugega. Spravo, nobenega avtomobila, nobenega človeka, nič. Jaz sem bil sam, ne, pa še mogoče par mojih prijateljev, ko so tudi zdaj, bom rekel, zraven športni direktori, Gora Štangel, ne vem, Miholjevič, Mateja, ki vod PR. Ne. Evo ti, mi smo imeli to. Ne. Nekdo bi rekel, pa vi ste nori, vi to ne boste speljali. Ne? Mi Dolenci pač to speljamo, ne? Mi to naredimo, mi smo svetovni prvaki v improvizaciji. Ne? Tudi če uro, ni vse tako, ko mora biti, mi prikažemo, da je, ne? Naredimo neko sliko. Ne? In to so, bom rekel, stvari, ki te potem pripeljejo. Zdaj, recimo po 4-5 letih, smo pa prišli v bom rekel, na nivo, ne? Kjer pa dobro ni več dobro, ne, ampak mora biti odlično. Ne. Spravo, zdaj smo pa tam. Ne. Mi smo mogoče ena po proračunu, ne, četrta, peta ekipa recimo, ne, in tudi z rezultati moramo biti tukaj. Ne. Pač mi se ne moramo premagati Ineosa ali pa UAE recimo, ali pa Vizmo, ne, ker imajo 10, 12, 15 milijonov več. Ne. To je praktično polovica našega budžeta. Ne. Ampak na vsaki tekmi, ne, pa probamo se boriti z njimi, ne, dostkrat jih tudi premagamo, ne, in to je za nas najbolj pomembno. Ne. Mi smo vse preveč razpršeni, ne, in mi bom rekel, v Sloveniji se vse deli, ne, dejmo vsakmu nekaj, da bo mer v hiši. Ne. Sej pač neko podjetje lahko sponzorira, bom rekel, nekaj, s čimer se lahko povežejo. Ne. Bom rekel, v smislu, bom rekel, športa v Sloveniji, ne, bi pa dejansko mogli zbrati, bom rekel, par panok, ne, ki bi bile, recimo. Ne. Ker šport ti ne prenese samo vrhunskih rezultatov, ne. Ampak šport ti prenese, da se mladi naučijo odgovornosti, dela, da vejo, kaj je prav, pa kaj ni prav, ne, športnega duha, športne aktivnosti. Ne. Spravo, vsi ti mladi bodo kasneje, tudi če ne bodo vrhunski športniki, nekaj odnesli do tega športa. Ne. Bodo imeli delovne navade. Ne. To so stvari, ki so pomembne za bom rekel, ne, 15, 16, 18 let stare otroke, recimo, ne, da so pravilno vzgojeni. Ne. In vsi ti treneri, ki delajo s temi 12, 14, 16 let starimi. Ne? Vsi ti treneri bi mogli biti vrhunsko plačeni, ker dejansko so oni njihovi starši. Oni včasih preživijo več časa, ne, z njimi na pripravah, na tekmah, ne, ali pa jih vzgajajo, ali pa se drugače pogovarjajo z njimi kot starši. Ne? In to bi mi mogli podpirati. Ne? Mislim, vse ta situacija bo trajala, ne? Vse to, ova dva fanta sta mlada, ne? Pa tudi za njimi, ne? Tudi Matej, on je star, Matej je praktično, mislim, da je že 8 let, ne? Profesionalni kolesar, ne? Pa je star 26 let, ne? In tudi za njimi bodo prišli, ne? Ampak spet, recimo, ena taka stvar, ki bi se zdaj mogla zgoditi v Sloveniji, ne? Bi se mogla zgoditi kolesarske steze, ne? Bi se mogla zgoditi, bom rekel, zakoni, ne?
Vedno več ljudi je na kolesu zdaj, ne? Vedno več ljudi je prestrašenih od teh, neko, tudi šoferjev, ki vozijo predrzno in podobno. Ne? Spravo, zdaj je mogoče čas, da bi, ne vem, ministra za infrastrukturo rekel, dajmo pa dati ven nekaj, ne? Pa dajmo na najbolj prometnih cestah narisati modre pasove za kolesare, da se vidi tisti, ki pele z avtomobilom, da je moder pas, da tukaj pa lahko pride kolesar, recimo. Ne? Pa vse to ni tako drago. Ne? Sem nekdo se mora spomniti to, pa nekdo mora, se pravi, minister mora nekomu naročiti, ne, ti si odgovoren za to, hočem imeti v enem letu narejeno. Ne. Sem spet, ne, če to je toliko ene birokracije, ne, da mi to v 10 letih ne moramo speljati, ne. Ker bo že vsega konc, ne. Če zdaj začnemo delati. Ne. Sem imel tudi eno idejo, da bi pač naše združenje World Tour Ekip, ne, nosilo poseben logo, ne, Safe Cycling, ne, na dresih, ne, tako da pač bomo videli, kako se bo to išlo. No. To je tudi ena taka zadeva, da bi to promoviralo v prihodnosti. Ne. Tukaj ni nobene osnove. Spravolična kolesa niso potuha, ampak so pomoč ljudem, ki so tako kot jaz, malo overweight, ne, ali pa drugi, ne, in hoče prijeti od točke A do točke B. Ne. Vmes imajo pa vzpon. Ne. In ko greš prvič, ne, brez električnega kolesa, ne, greš na ta vzpon, ne, in priješ dol, si zmatran in naslednji dan, če ti nekdo preblaga, praviš, mah, dej, se mi ne da tam gor les. Ne. Spravo, če imaš pa to električno kolo, ki ti malo pomaga, se ni to, da ti priključiš motor pa te pelje gor, ne, je to samo ena pomoč. Ne. In vedno več ljudi, ki so začeli uporabljati električna kolesa, se vozijo vedno dol in vedno večkrat. Ne. In tukaj se mi zdi, da to je, mislim, trenutno, ne, jaz mislim, da bi trg bil še 2-3x večji, če bi bilo dovolj električnih pogonov. Ne. Ker tukaj je ena specifika, da industrijo usmerja proizvajalec električnih motorjev, ne pa proizvajalci koles. Ne. Ker če recimo naš partner Merida, oni bi recimo na leto lahko prodali 600-700 tisoč električnih koles, ampak jih opremljevalec Bosch omeji z recimo 300 ali pa 400 tisoč koles recimo. Ne. Mislim, Posavje je, pač jaz sem tam naredil ogromno kilometrov kot kolesar, ne, potem kot trener. Ne, in mislim, a ne mora si želeti boljšega, ne? Ampak spet tako, kot sem prej omenil, ne? Če bi samo naredili 2 ali 3 kolesarske, bom rekel, ture, ne? Kjer bom rekel, ljudje največ kolesarijo in jih označili, pravilno označili, ne? Pobarvali te modre trakove, ne? Da ljudje vejo, da bom rekel, kmetje, ki grejo s traktori, tam vejo, ne? Da so tukaj kolesari v neki prednosti. Ne? A to bi bilo ogromno. Sej, to je 5 občin tam, ki se združijo, bom rekel, da vsak nekaj vloži v to noter, ne, in to narediš. Ne. A prej slej, lejte, bodo začeli turisti hodati, ne, in bodo tam kolesarali in bodo prinesli ekstra denar, ne, od turizma v te občine. Ne. To je, jaz mislim, da to je prihodnost, ne, sigurno. Ne. In če gledajo samo eno Kostanovico, ne, na Krki, ne, tam se že dogaja mrske, ne, a ljudje tam so se začeli ukvarjati s turizmom, ne, a bom rekel, a Brežice verjetno isto, ne, a Krško je tako in tako. Ne, in ja, dajmo narediti, mi lahko zmeraj pomagamo zraven.